Spoštovane občanke, spoštovani občani. O praznovanju kulturnega praznika vam želim vse dobro, da na ta dan izkoristimo tisti čas, ki nam je namenjen, ga posvetimo kulturi in vsem dogodkom, ki so le povezani s tem. Tudi v občini Mengeš imamo visoko stopnjo kulture, za kar se je zahvaliti vsem ustvarjalcem na tem področju. Mogoče je danes pravi trenutek, da se zahvalim dosedajšnji predsednici Nataši Vrhovnik Jerič za vse delo, ki ga je postorila v vseh teh letih s svojo ekipo. Novemu vodstvu na čelu z Boštjanom Svetetom pa tudi vse dobro v časih, ki so pred nami. Mogoče se v teh časih spopadamo na malo drugačen način, saj ne moremo kulture prezentirati ljudem, kot si želimo. Pa vendar, naj bo ta prispevek tudi vam v veselje, v zadovoljstvo in pa seveda tudi ustvarjalcem v ponos. Naj živi praznik kulture, imajmo se radi in lepo praznujmo praznik kulture. Ljubi starši, zelo me je veselilo, da ste se per ti priložnosti na me spomnili, zato, ker mi to naznanje da, da je vaša ljubezen do mene, da sem glih že tok dolgo od vas ločen, ni še ugasnila. Jeri se posebno zahvalim za nje pisance, v katerimo mi vaše želje in po nje misle tudi želje stricev naznanje da. Meni je prav zelo žal, da vam upanje vaše spomniti ne morem. Ja, ki bi bil od konca to vedel, kar zdaj vem, to skusil, kar sem zdaj skusil, tako bi jaz grišno nikoli ne bil videl Dunaja. Ali zdaj je prepozno. Dokler tič po drevju okoli skače, ga jed v tičanci nastavljena prijazno k sebi vabi, a ker se on jedra enkrat zatiknil, potlej ga pokrov zapre in on ne more več nazaj. Ja, tok se tudi meni vrata zaperta proti domu. Sramota, zgubljeni čas, zgubljeni prijatelji, nova zamera mi branijo v teologijo nazaj iti. In jaz vam odkrito srčno povem, da sem trdno sklenil velike težave raj prestati in vsako reč predskusiti, kakor ta stan, v katerem ga sem se podal zapustiti
in katerim je bil gvišno namenjen. Na Dunaju 24. velikega travna 1824. France Prešeren pevcu. Kdo zna noč temno razjasnit, kitare duha? Kdo ve kragulje odgnati, ki kljuje srce od zore do mraka, od mraka do dne? Kdo uči izbrisat spomina nekdanje dni, prezup prihodnjih odzet spred oči? Praznoti ubežat, ki zdanje mori. Kako bit očeš poet, ki ti pretežko, je v prsih nosit, al peku, al nebo. Stanu se svojega spomni, trpi brez miru. Strune, milo se glasite, milo pesmica žaluj, srce bolečine skrite, trdosrčni oznanjuj. Kak bledi mi moje lice, kak umira luč oči, kak teko iz njih solzice, ki ljubezen jih rodi. Od želja, kako zdihuje, po njih repeni srce, kak mu je veselje tuje, kak od sreče nič ne ve. Kak seboj me vedno vleče, kodr hodi njen obraz, kak obličje nje cveteče v srcu nosim vsaki čas. In kak ve, ki bi nje hvalo rade pele za naprej, ak se ne usmili kmalo, morte utihnit vekomej. Te in take ve nosite tožbe, strune tje do nje, ako morte omečite neusmiljeno srce. Nam. Luna sije, kladvo bije, trudne pozne ureži. Pred neznane, srčne rane, meni spati ne pusti. Ti si kriva, ljubezniva, deklica neusmiljena. Ti me raniš, ti me braniš, da ne morem spati doma. Obraz mili, tvoj posili, mi je vedno pred očmi. Vzdihujoče, srce vroče, vedno k tebi hrbeni. K oknu pridi, drug ne vidi, ko nebeške zvezdice. Se prikaži, ali sovraži, me srce povej ali ne. Up mi vzdigni, z roko migni, ak bojiš se govorit. Ura bije, k oknu nije, kaj si rota, čem storit? V hram poglejte, mi povejte, zvezde, ali res ona spi? Ali posluša, me le skuša, ali za druzega gori? Od nekdaj lepi so Ljubljanke slovele, a lepše od urške bilo ni nobene, nobene očem bilo bolj zaželene, ob času nje cvetja dekleta ne žene. Na starem sotrgu pod lipo zeleno, trobente in gusli in simbale pele, plesale lepote z Ljubljane so cele, nedelja v popovdne z mladenje vesele. Bila je kraljica mi Urška Brka, plesati mi dolgo nje volja bila. Ih dokaj oprosi, a vsak mu odreče, Prešerna se brani in ples odlažuje. Si vedno izgovore nove zmišljuje, že sonce zahaja, se mrak približuje. Že sedem odpila je ura in čez, pojela ravna se je Urška na ples. Al ker se ozira, plesalca si zbira, zagleda pri mizi rumeni junaka.
enac ga pod soncem ni korenjaka. Želi si plesati s njim deklica vsaka. To videt mladenič se urški približa, al hotla bi z mano plesati pravi. Ker to nava bistri pridruži se sadi, od tvoje lepote zaslišal sem davi. Zatorej le hitro mi roko podaj, glej sonce zahaja, pojenja žeraj. Mladenča noge so trdno zaceptale. Ne maram za upije, za gosti, za bas, z drug drugih, ko plešem za pojene glas. Zasliši potokov, da reči se šum, zasliši na nebu strašanski se grom. Prisotnim po koncu so ostali lasje, o uši kazala, zdaj tebi gorje. Le urno, obrni pete. Le urno, ker pozno je že. To reči hitreje, sta se zasukala. Plesaje v valove, šumeče planina. Vrtinec so vidni, čonari da reč, al uši ker videl. Ko brez miru okrog divjam, prijatelji vprašajo me kam. Prašajte raj oblak neba, prašajte raj val morja. Kadar mogočni gospodar drvi sem ter tja vihar, oblak ne ve in val ne kam, kam ne sem mi obup ne znan. Samo to znam, samo to vem, da pred obličje ni ne smem in da ni mesta vrh zemlje, kjer pozabil bi gorje. Je za drugega dekleta zdaj ljubezen tvoja vneta, jezik ji lažni obetajo popeljati pred oltar, Bog te obvar. De prisegel si, obljubil, da boš mene samo ljubil, da ne boš ti druge slubil, niti v mislih več nikdar. Bog te obvar. De srce, ki je gorelo le za te, življenje celo nikdar več ne bo veselo. Kaj je tebi tega mar? Bog te obvar. Bog obvar te zdaj in vedno. Bog obvar te z ljubco čedno. Bog, men uro daj posledno pred, ko gresta pred oltar. Bog te obvar. Vendar
bude srečno, ljubim te. Meni ne bo odprto se zdi, kadar se v tvoje ozrem oči. Prijazno nasmeješ se, kar sem prestala, pozabljeno je. O, ki ptice pod nebom živi, naj ti da srečne veseletni, a te je treba bilo, ali ne, vedno bom srčno ljubila te. Thank you.